je s tema dvema listinama in z ustavnim zakonom postavil temeljne samostojne slovenske države. Slovenija je razglasila neodvisnost, prevzela pristojnosti Jugoslovanske federacije na svojem ozemlju, priznala obstoječe meje Slovenije kot državne meje, zagotovila varstvo človekovih pravic vsem državljanom, pripadnikom manjšin, pa tudi posebno varstvo, kot sledi iz meddržavnih pogodb. V čast prazniku Dneva državnosti se odvijajo številne proslave po državi in temu prazniku je namenjena tudi naša današnja proslava. Zaželimo naši državi in nam, ki živimo v Sloveniji, srečno in uspešno pot v prihodnost, v spoštovanju in razumevanju med seboj, brez prepirov in delitev. Srečno Slovenijo! Od Karantanije do Slovenije. Dobrih 1360 let je preteklo od ustanovitve samovega kraljestva pa do samostojne Republike Slovenije. Da danes na teh tleh še vedno lahko govorimo slovensko, je zasluga naše narodno-osvobodilne vojske v drugi svetovni vojni. Cilj okupatorja je bil genocid in etnocid slovenskega naroda. Njegove znane besede, napravite mi to deželo spet nemško, se k sreči niso uresničile. Tistim, ki si vsa leta od takrat, posebej pa še zadnjih 30 let, prizadevajo izničiti pomen narodno-osvobodilne borbe in zmage partizanov nad nacizmom in fašizmom, jasno in glasno povejmo, da so njihova prizadevanja jalova, saj so uperjena proti slovenskemu narodu. Zato zapojmo Slovenci kremeniti. Osvobodimo svoj dom.
pesnitev, slavospev domovini. Izvolj, Drago. Ja, Boš šlo. Pesem začenjam sedaj vso z ritmom tradicije stare. Sem je bil pač poet stari Koselski za zgled. Lepa je nam domovina slovenska, je lepša še kot. To naj v zavesti nam bo, zdaj pa le hitro na pot. Daleč ni, dragi ljudje, gor na grad, naš ljubljanski. Daleč nam kroži oko dol po prostranih ravnih. Gor na Gorenskem simbol naš, Triglav, se dviga v višine. Zid Karavanški je tam, vrhu na višje stol. Levo od Kočne obir tam zadaj, za mejo Krinično, bratom Koroškim v pozdrav narodu zvestim velja. Dalje razgled nam predstavi lepe kamniške planine in za menino je že Štajerske zeleni kraj. Tamkaj na vzhodu se Sava tesno prebija med hribi, teče počasi naprej daleč v hrvaške ravni. Golovec, bližina sosed, malo poglede zakriva, kmalu potem nam oko lepi Dolenjski sledi. Barje, pa Mokrc in Krim nas vabita k sebi v gozdove. Jugozahodnik pa že z morja prinaša pozdrav. Vabi Primorska nas tam na koncu Trnovskega gozda, vemo, da Soča je tam, bistra kot modro oko. Krog smo pogledov končali, Triglavu dajmo pozdrave. V lepi deželi naš rod dolga stoletja živi, daleč prišli smo med ljudstva tuja prav sredi Evrope. Težkih so časih prostost tujci nam vzeli prav so. Nemci mogočni tako postali so nam gospodarji. Lahi mogri bili grožnja so svoje strani. Z južnih meja, glej, so Turki ropali naše domove. Gmajna uboga šla v kup, staro je pravde iskat. Potlej pa Primož iz Rašce je spregovoril, zapisal, ljubi Slovenci rekoč, jezik še v knjige nam dal. Težki so časi prišli, bilo še ni konec trpljenja, vendar zdržali smo vse, sploh se pridali nikdar. Z vrbe France je prišel, napisal, nazdravil, zdravljico. Prav prerodili smo se, narod vsem drugim enak. Hoče pravice zase in jezik svoj večno braniti. Zvrhnike Ivan trpi, piše, preveč je krivic. Hudi dve vojni prišli sta, mnogo krvi je preteklo. Prva svoboda je tu, čas pa še teče naprej. Z južnimi brati smo šli in skupno državo imeli. Najprej pod kraljem, potem boj partizanski vzplanti, nove namupe prikliče, novo življenje začne se. Ni pa se dobro išlo od juga, učili smo se. Končno smo res le sami na svojem tako gospodarni. Končno smo tudi sami res svoje sreče kovači. Moramo biti ponosni, to naj zavest naj bo naša. Prvič, država tako nosi slovensko ime. Mnogo nas čaka nalog, država še ni urejena. Mnogo ostaja krivic, zakon še ni vsem enak. Eni si grabijo vse, po hleb pa se kar ne ustavi. Mnogi zgolj revno živi, delo pa plačano ni. Komu koristi razkol, sprašujem se vedno in znova. Beli in plavi, pa rdeči, vsak naj pomete svoj prak. Upanje pravi pregovor naš to umira na zadnje. Naj optimizem velja, delo pošteno posod. Zdaj pa, kozarce roke, zakaj se ne bi veselili? Vinček po grlo naj gre, dušo, telo napoli. Dnevu današnjemu čast in vsej domovini Slovenski. Bravo. Domovina pa ni le država, je veliko več. Je čudovita narava, je rojstna hiša, so starši in prijatelji in sploh vse, kar nam je najljubše. Je bolečina, kadar jo moramo zapustiti.
Svidiš? Bolje je, da ima razločiti. razglasila za leto Karla Destovnika Kajuha. Gospa Stanka Škodič nam bo povedala eno njegovih najbolj znanih borbeno-domoljubnih pesmi. Svoje avtorsko delo Kajuhov odmev bo na to predstavil še kolega Srečko Knafec. To društvo je lahko resnično ponosno, da ima v svojih vrstah kar nekaj pesniških talentov. Karl Destovnik Kajuh, samo milijon. Samo milijon nas je, milijon umirajočih mrliči, milijon, ki pijejo mokri gliči, en sam milijon, ki ga življenje krotoviči in vendar ga nikoli ne uniči, nikoli in nikdar. Zato, ker nismo kar hlebilke, ki potoči ovenje. Ker mi nismo le številke, smo ljudje. Edino hlapci cvilijo ponižno, kakor psi in lajajo, da nas je malo, da bi v oporu vse pobralo. Oče, ljudi bi ne bilo, pri nas ljudi, ki ne ubogajo na vsak ukaz, tedaj bi nas že kdaj odnesel plaz. Tako pa še živimo, čeprav nas je milijon samo. Zdahnili bi, da ne trpimo z oporno, dvignjeno glavo. Jaz sem samo
samo par besed o vodi povedal, da boste vedeli, zakaj ste slišali dva kajuha. Namreč posebni časi so bili kajuhovi časi med vojno in v tistem intenzivnem kratkem času je napisal pesmi, ki so dale motiv in moč borcem za svobodo. Sem rekel, da so bili posebni časi takrat in so posebni časi danes. Sem član literarne skupine tudi v Laščah in malo ustvarjamo, pa sem napisal tudi odmev na samo en cvet, en češnjev cvet, to je seveda kajuhova pesem. Samo en cvet, en češnjev cvet, tehteč in bel odlomi, moja draga. Ne bom ga za klobuk pripel, ne bom ga v gumbnico sedel, odlomi ga, odlomi, draga. Jaz bom ljudem poslal ta cvet, vsakomur, ki na križ pripet trpi v pomladi tej. In glej, ta drobni češnjev cvet bo v njih izbrisal mladodušja sled in spet razžaril tožnjeni pogled. Samo en bel, en češnjev cvet odlomi, moja draga, saj veš, kako vsak tak pozdrav človeku za rešetkami draga. Moj odmev na to je pa seveda vsebuje tudi češnjev cvet, ampak veliko drugega. Kako so lepi češnjevi cvetovi, ko jih pomladi sonce prebudi. Pozabljeni so bolečin valovi vseh tistih težkih vojnih dni. A ta pomlad vesela ni cvetov. Oblaki vojne, spet so sonce zastrli. Premnogi niso našli pot domov, prezgodaj in brez smisla so umrli. Kaj blodite, ki vodite ta svet, da vam nič življenja ne pomeni? Še manj vam je kot češnjev cvet, še manj kot list, ki odpade v jeseni. Bi v hipu spremenili svoj pogled, če bi sina v vojno morali poslati. Iz src bi vaših v hipu izginil let, ko za njim bi morali prati. Zato se končno vzemite v roke, ki vam denar je edini gospodar. Odpustil grehov vam ne bo nihče, miru ne najdete nikjer, nikdar. Znana slovenska narodna Zabučale gore je nostalgija po mladosti, ki se žal nikoli ne vrne. Tako poje pesem, mi pa pravimo, kdor poje rad, ostaja mlad. Oh
seveda ljudje, ki v njej prebivamo. Preden pridemo v naše zadnje pesmi, bi se vam radi zahvalili vsi pevci Golovec, seveda, za vašo pozornost, za vašo pomoč. Hvala lepa predsedniku, tajnici in vsem, ki skrbite za nas. Skratka, upam, da bomo še mnogokrat se družili v taki zasedbi, pa tudi večji, in upamo, predvsem želimo mi, pevci, mi, veliko zdravja, ker to je osnova vsega. Da bomo zdravi in da bomo lahko še mnogokrat zapeli skupaj in se tudi poveselili. Zdaj pa čisto zares, prav lepa ljubljanska fara, to mi vemo, ne? Ampak bomo še enkrat potrdili s pesmi, ne? Pri 4.